zelo nežno, luskamo, zelo enostavno. Imamo tole, postavimo plavutke, poliziramo trebu. Zdaj smo se to pokali, veš, ko so te ribe. Viste, ne se mi celo pripovedam. Mi sam postavim, tako da jaz tole, veš, pogledaj na zub. Da jaz, mislim, da se... Tudi, ko bom glaje, ta vrh se ne odreže, zaradi tega, ker se tle zjoka. Tako je. In obenem tale vrh drži čebulo skrb. Tako je, vse to. Najprej uno pač dam na pol, pa pa naredim te ležestine, pa pa še dve pravogotnine, in pa se igra še na vrhu izka. Na kamero, pa sem jaz to osmoske delam, veš. Zorem delam, ne. Bazilika, prava kombinacija začinga bogov. In to sedimo, malo damo popra. In bomo dali majčka balsamičnega kisa. Pa majčkano spet olivnega olja. Režemo, ribo postavimo tako, da iz centra gre nazaj. Podporine, vidiš kole, veš. Gledaj tole, vidiš in ti zelo tole. Narejeno, ne? Ne, Marko. Paradižnik se je fantastičnega okusa, ko se speče. Ta črni paradižnik je pa izjemen. Teli paradižniki se bodo stopili, ne? To bo lepo zvezno teče. To se pa zdaj lepo zavije oljem. Malo da mu popro. Malo se tu zima. Dobro. Zdaj pa tako, ne, zdaj bomo dali na ploščo. Še majčkan pod rožmarina iz možnarja, pod glava. Zdaj se v bistvu čebula odspodi praš, ne, in bazilika, ne, se nekako dviguje aroma v ribo. Zdaj bomo pa dali v pečico še skup, še za peč in se tudi malo tale sok gosti. Tako sem jih popasal, a? Vse izmeri. Ampak mislim, količina, veš tako. Mi je ostalo tam 20 rib. Tole lepo gre za pečico. Tole imamo zgornji žar, ventilacijsko, a ne? Da se lepo gostljavo zapeče. To je zdaj lepo pečeno, svežega. Olja. Ribice so popivnale ves sok, ves paradižnik, ne? Zdaj jih pustimo majčkan počivati. Samo kako je tole ta omakca, ki se je stopil. Very good. Pustimo, da se ribe še navpijejo vseh teh okusov. So dobre, tople, mrzle, vroče. Все, публика.